Dobrodošli v naši luksus online besedarnici, smo mi pomenovali, ker zato, ker tukaj kujemo besede in ideje in načrte za prihodnost in tudi za sedanjost, upamo. No. Ja, danes bomo malo debatirali o organizaciji koncertov in splošno o neki koncertni kulturi pri nas. Tako da smo tle v bistvu, da malo skupaj predebatiramo, se zmenimo neke ideje, dobre prakse. Da v bistvu glede na to, da koncertu ni že kar en lep čas v tem koronskem zatonu, da se pa vsaj malo lahko pogovorimo o njih. Ja, yeah, boljš pogovor kot nič, ne, o koncertu. Pa by the way, medve smo drugače špela, pa... Le. Ja, medve smo obe prostovoljki pri Luksus produkciji, ampak danes valjda ne bomo same, pri naši debati se nam bojo pridružili naši gostje. To so v bistvu ljudje iz različnih geotočk Slovenije in iz različnih nekih glasbeno organizacijskih vetrov in širin in bomo kar pustile, da se same na začetku predstavijo, pa bi za začetek sam prosila vsakega, da sam pove ime, torej pač kdo je, kako so ga poimenovali v brojstvu, pa s katerim društvom oziroma organizacijo ali pa klubom so najbolj povezani ali pa najbolj sodelujejo, sam tak, da malo bolj vemo za naprej potem za debato. Tako da bi kar začele, kdor hoče, da ne bomo klicele, no, tako ko v šoli. Ok, like jaz se začnem. Jaz sem Enej, največ v zadnjih desetih letih delal z društvom za kreativni razvoj iz Krškega. Odlično, kaj gremo kar na Lovrota pa Laro? Okay. Jaz sem Lovro, jaz sem prostovoljc v klubu MKNŽ, tukaj iz Ilirske Bistrice. Mi smo pa začeli nekako, da smo preprosto na začetke hodili na koncerte, videti je bilo, da rabijo pomoč, mislim, zmeram kakšna roka prav pride in smo se pač počasi javljali, da pomagamo pri organizaciji, pri pomaganju nasploh pri koncertih in tako dalje. Ja, jaz sem Lara, tudi prostovoljka pri MKNŽ-ju, del podmladka MKNŽ-ja in sem v to sceno pala na isti način kot Lovro, torej najprej koncerti, pa spoznaš ljudi, počasi padeš v organizacijo in vse to. Super, smo že medregionalni, pa sploh še niso vsi prišli na vrsto. Uroš, boš kar ti nadaljeval? Ja, ok. Jaz sem Uroš Lastan, predstavnik društva AKDP Zdun. V bistvu, mi smo začeli, naša zgodba v bistvu se je začela, ko nam je bilo detokcaj, tako ni bilo nobenih koncertov in smo se sami začeli organizirati koncerte. To je to. Tako, ostal nam je še Nejc, pa Nik, kater bo prvi. Ok, ja, Nejc, Mladinski center Krško, pa zdaj, ko ste glih še v prostovoljskih izkušnjah govorili, potem še dodam Mladinsko društvo Kostanjevica na Krki. Gremo še na ta zadnjega, Nik? Ja, jaz sem pa bolj dolgočasno iz Ljubljane. Sem v zadnjih letih delal koncerte za Radio Študent, za Channel Zero na Metelkovi, pa za Kino Šiška. Se tudi na tedenski ravni tudi zdaj srečujem s koncerti. Hvala vsem, ki ste se pridružili, pa da ste si vzeli čas, pa da malo predebatiramo, tako da tle na tem mestu vas povabimo, da si v bistvu tudi nekaj skačete v besedo, ampak da se dopolnjujete pri vseh teh točkah, ki jih bo kdo vzpostavil, ker v bistvu en cilj današnje debate je, da se vzpostavil neka platforma oziroma nek tak pogovor, da si boste tudi lahko neke ideje in prakse izmenjali med sabo. Tako da mogoče lahko začnemo z nekim čist splošnim vprašanjem, tako, kako vidite koncertno kulturo v Sloveniji? Oziroma, kakšna je ta kultura čez teden, oziroma, kaj je s koncerti čez teden, kaj je potem čez vikend, kaj je razlika med Ljubljano in med ostalimi mesti oziroma podeželjem, tako rekoč, da malo delite svoje izkušnje? Pa da kar vsak pove, glede na to, da ste čisto iz različnih krajev, pa tudi velikosti društv ali pa organizacij, s katerimi sodelujejo, so tudi različne. Tako da v bistvu ne vsak, kar izhaja pač iz nekih svojih pač izkušenj. Ker vsak, kar mi vidimo, v bistvu je to te neke razpaljotke čez vikend, recimo, ne, pa pol med tednov je neko zatišje, vsaj pre nas, pa me pač zanima, kako je pa to po vaših izkušnjah. Tako da bi spet prosila, da gremo krog. Ne vem, mogoče začnemo v Bistrici, pri Lari pa pri Lovrotu. V bistvu pri nas je tako, ne, da mi smo kar odmaknjeni od vsega. Zdaj, koncerti so večinoma med tednom, med vikendom. Med vikendom se itak ciljati na mladino, na študente, ki prihajajo iz Ljubljane.
na tudi druge postojnčane, kakorkoli. Zdaj, koncerti potekajo tudi veliko krat med tednom, ponavadi so to torki, četrtki. Tukaj pa pridejo veliko krat stalni obiskovalci, torej tudi starejši klubovci, ki vedno hodijo na koncerte, no, so res stalni obiskovalci. Tako da, ja, koncerti pa se izvajajo zmeraj in tudi prireditve, tudi med tednom. Ni vedno gledano, da je samo mladina tukaj, no. Čeprav ciljna publika je seveda mladina. Ma jaz lahko primerjam malo se z ljubljansko sceno. Je to, da Bistrci se bistveno pozna, če pa če je koncert med tednom ali pa med vikendom, ali pa prideš v Ljubljano, pa je na Metelkovi v četrtek isto folka, kakor ga bi bilo čez vikend. Verjetno bili zaradi tega, ker so študenti večinoma v Ljubljani, pa poli pridejo v Bistrc za vikend. Ma je dvojni žur. Ja, sej. Best of both worlds. Yeah. Nikak so pa tvoje izkušnje, glede na to, da se tudi javljaš iz Ljubljane? V Ljubljani je po moje, da lih na nek način obratno. Saj jaz tako vidim, da načeloma, mislim, zdaj predvsem govorim za neke manjše koncerte, če izhajam iz tega, ker sem delal Channel Zero za Level Up, za manj znane koncerte. Je med tednom boljš, lih se to, ker so študenti še tle. Čez vikend je pač ja, folk gre ali na kakšne izlete na vikendice ali študenti domov v svoje kraje, tako da je veliko večji bazen ljudi med tednom, tako da četrtki so dešit. D-day to go out. Ni nojno, lahko je tudi preveč. Se je zgodilo tudi, da je bilo 6 koncertov z podobno publiko na četrtek, tako da včasih je boljš tudi kakšen drug dan. Konkurence je no, več v Ljubljani, mogoče. Pa pol, kako pa, recimo, probate to nekako tudi raztegnete, recimo, potem za naprej, recimo, na vikende, ali je to bolj zdaj, zato, ker vidite, da je čez tednom, je pač vas program avtomatsko bolj skoncentriran čez teden? Za vikende so bolj žuri, čez teden bolj koncerti, tako je ta neka razdelitev. Folk gre žurat in tudi v soboto koncert, že nek folk bolj skurjen od petka, od nekega pač na hard žura, bo manj možnosti, da bo pač na nek koncert, kanili zdaj ta glaven koncert v njegovem življenju. Ok. Zdaj, kaj pa pravite vsi tlele pripadniki Posavja, no ne vem, pripadniki, prebivalci Posavja, Nejc pa Uroš, kak je pa po vaših izkušnjah pač to glede na naše konce, no, ta scena? Jaz sem si drznil med tednom narediti parkrat koncert v našem koncu, ker sem po eni strani bil primoran na to, zato, ker sem pač dobil prošne bende, ki so na turnejah. Večino koncertov, ki sem jih delal, je bilo tako, da so pač neki bendi me klicali, oziroma sem dobil ponudbo po večini nekih kontaktov, ki sem jih srečil na svojih turnejah ali pa prek strani, ali pa ne vem, mi ga kdo priporočil in so rekli, rabimo v sredo, rabi bend Špil in pač, ali pa ponedeljek, najboljši dan. In si pač rekel, ajde, gremo. Already make did a tour in France in March, and we play a lot in Belgium, and so the album is out now, and we really want to discover Europe, and we make a one month tour. Jaz imam dobre izkušnje s tem koncerti med tednom, ker so bili, se je že zgodilo, da je bil koncert med tednom bolj obiskan v Krškem kot za vikend. Sploh ta zadnji, ker zdaj že 2 let nazaj, recimo La Jungle, se je zgodil koncert, mislim, da v torek, nisem čisto siguren. In da je bilo za vikend, ko je bil koncert za vikend, ko se dela nekaj drugega, je bilo več ljudi v torek, tako da. Ampak pač ni izmeri tako. Je pa valjda bilo treba marsikaj drugače narediti, prej začeti, pa ljudi tudi pol dobro informirati, ampak ja, meni se zdi, da treba tega delati čim več. To je kar v sobi se grabi, to te poštačke tle. Drugače, to sta vaška fanta, jaz sem pa bolj mestni fant, pa bolj poštačke nosim. Jaz sem načeloma v Kostanjku gor izogevam,
koncertu čez teden, ker pač smo parkrat probali in je bilo zelo porazno. Tako da niti, imeli smo tudi koncertu, ko ni bilo niti enega, ne, niti enega obiskovalca. Tako da se v bistvu držimo teh koncertov petek, sobota. Ker pač drugač zmeri kostanje, ki še zmeri na vasi, ne, in treba prvo priti gor in večina fajka, ko pride gor, tudi gor ostane potem za čez noč. Ne. Tako da, kar se tiče tedenskih koncertov, odpade. Ne. Recimo vaših, ki ste začeli organizirati koncerte ali pa vaših prvih izkušenj pa do zdaj, se je slovenska ta koncertna scena razvila v smislu, kaj nek poprečen gledalec znotraj vašega dometa si želi videti ali pa izkusiti na koncertu? Mislim, da predvsem tukaj v MKNŽ, ker je to star plac, nekako tradicionalen, so še zmeram koncerti na taki ravni, ko so bili. Ciljamo na to, da je zmeram ozvočenje super, da je nek osebni stik se z nastopajočimi, da pridejo sem, da imajo eno lepo večerico, da se jih vpraša, ne vem, če ste kaj imeti v backstage, če ste plato pive, ne vem, tisto za neko postrežbo, tudi plec je majhen, je zmeram nek osebni stik s publiko, je zmeram grejo nastopajoči veseli domov, zato ker so lepo povezani s publikom. Meni se zdi, da je to glavno tukaj in tudi drugod, ko sem bil po Sloveniji, se mi zdi, da je ta osebni stik med publiko in nastopajočim, da je močen, da je lepo povezavano. Neka energija bliska med nastopajočim in publikom. MKNŽ ima najboljšo pogostitev. Od Dujca golaž. Alright. Čaki, ne si šel paprikaša. Ja, jaz nemam nič za dodati, razen pogostitev je res top shit, no. Naš tudi zmera zrihta. Pa si rov povš pri sosedih. Tam pri Balim placu. Kaj pri sosedih? Sirov polž. A, sirov polžek. A, precuri. Ja. Nice. No, zdaj pa, če se dotaknemo še mogoče same organizacije koncertov. Koliko v bistvu, kakšen je sploh vaš pristop do izbire programa? Kako ga zberete, kaka je vaša populacija, kakšen je vaš domet in po vaših izkušnjah, kakšen je odziv, ki ga prejmete? Mogoče kar pri bufatu nazaj, če začnemo. V bistvu mi nijemo nobenega plana. Meni bandi pišejo, pridejo tujci, najdeš lokalni band, te to pukneš gor, narediš, gas. Dobar večer. Potom pa taki vrti plac. Super. Yeah, they played a couple of times here. Yeah, man. Good to finally be here. Zdaj smo že 10 let, ne? In folk kar piše, pač, ne vem, folk nam piše iz Izraela, jaz sem vedno presenečen, kje pa, kje si ti najdel nas iz Izraela, ne? Najbolj daleč je bilo iz Kanade, ne? Pol pa kaj pa vem, kaj smo še imeli? Francija, Italija, Anglija. Avstrija, Hrvaška, Srbija. Avstrija, Hrvaška, kaj še? Kako rečeš, ko ti pišejo, ne? Kako je to pridobivanje kontaktov pri nas? No? Zdaj, če se glih na tle, na to navežem. Kako pač, recimo, pazi, ker vejo, da te pišejo, odkje? To je pač na podlagi od ust do ust govorica ali kako? Mislim, da je neka mailing lista, no. Nisem pa sigurno, to bi se malo več vedeti po moje. Kaj se nekaj? Mislim, jaz sem tako, kot sem rekel že prej, pač jaz sem dosti teh bandov srečil, pač jaz sem tudi začel koncert organizirati zato, ker sem sam hotel iti špilati ven. In še preden sem sam sebi zrihtil špil v zuni, sem ga zrihtil v enem drugem bandu, enim francozom, ki so pač takoj, ko sem jaz poslal te maile, ko sem zbiral kontakte, nekaj časa sem pač te maile poslal ven na te kontakte in sem takoj dubil nazaj, ja, imel smo pa en band, ko je zelo na turneji in rabimo špil in sem rekel, ok, ne, naredimo in tako sem jaz pač začel res pogosto bolj delati to in padel v organizacijo koncertov. Nik mene časih mi je kak mail napisal zdaj v zadnjem času, oziroma v zadnjem času predlani, da je imel kak band pa je rekel, ka bi to delali pri vas v Pizdunu recimo ali pa bi delali v Krškem, če je med tednom valjda ali pa tak da, on lahko tudi pove mogoče kak
to, ta mreža nastaja, ki pa je ful važna. Ja, ja, jaz mislim, da iz osebne te neke izkušnje dobre prakse se največ gledi za to, ker ne vem, jaz recimo, če bi hotel iti špilati, kaj zem v Nemčiji s svojim bendom, bi pogledal, kjer je od bendov, ki jih poznam, so tam špilali in njih vprašal, kje bo kaj cool, kdo je kaj delo in pol prek tega. Se mi zdi, da pač to je vedno, moraš nekje začeti iskati kontakte in pol hkrati tudi, ne vem, jaz sem prakticiral to, da ko so bili manj znani bendi, ki sem jih hotel zvabati v Slovenijo, ker ponavad Slovenija nili na tem kroženju evropskem pač neka prioriteta, sem pač pol probal pokontaktirati ali Krško ali pač neke druge mladinske klube ali MKNŽ, ki delajo tudi s tujimi izvajalci manj znanimi in sem probal nekako zblokirati četrtek, petek, sobota po Sloveniji za pač manjši denar, ampak manj stroška za njih, ki se kurajo eno uro. Pa še glo grejo tam na predjamski grad, pa nekaj. Tako da pač tako, se mi zdi, da unika dobro delajo, pa ga delajo dober program, se jih se zelo hitro vidi, kjer klubi so aktivni v tem, da recimo probajo kaj manj znanga, kaj tujega prepelati, pa kjer je mogoče manj. Pa pa se itak pokonektaš, pa. Nec, kako? Jaz sem za bende včasih pač kot nek sub-agent tukaj za Slovenijo, še par koncertov zbukiral sem, zato da sem jih sploh sam dobil. Torej, malo tega daš dom, ne? Nec, če se navežem na tebe, ker si pa prej omenil, da imaš, da je problem s temi tudi kontakti lahko, ne? Recimo, kako pa ti gledaš na to strani mladinskega centra, tako Krško? Mislim, ja, vse po moje, jaz bi tako rekel, no, pa če ja, dobiš, tukaj je malo to, ok, tukaj je tak problem, kako se je to znanje prenašalo oziroma se ni prenašalo. In pač ja, vsak lahko tudi prej slabo dela in se ta glas hitro razširi, no, tako kot kar se rekli. Gre dejansko od ust do ust in potem pač neka slaba slika nastane in pa če enostavno tega ne dobiš. Kar se pa še tega mreže ne tiče, no, vse, kakor pravim, pač zelo svež sem, ampak recimo že to, ne vem, da sem z Urošem povezal, pa z Enejem, pa je v bistvu neka taka super stvar, no, ker že one dva sta dost bolj v teh krogih, no, ki sta itak vse zadnje, sama glasbenika. Ok, kar se pa tiče samega programa, če se še nazaj navežem, ja, pač zaenkrat je bilo, kar se je karkoli dal. Mislim, da je tudi pač taka specifična situacija, da se je pač bilo treba skozi neki za klub boriti pa postavljati, pa z finance vno gor drugo, tretje, no, tako da je tudi dost bolj kompleksna situacija, no, v tej hiši. Tako da ja, zaenkrat je bilo pač, kakor je bilo, no, ni bil nek presežek, no, pač ni nekaj, s čimer bi se pač lahko pač pohvalil. Ampak ja, pač idealno bi bilo, no, pač neka zadevo zastaviti, pač tudi s prostovoljci, z mladimi, torej pač s temi sekcijami, no. Imaš hip-hoperje, imaš metalce, pač kogarkoli, ki bi rad od mladih delal koncert, poznajo sceno, vejo, koga pripeljati, no, to bi bilo v bistvu najbolj idealno, da se z njimi dela nekako po sekcijah ti in pa pač nudeš podporo pri izpeljavi te ideje. To je, kar se MC-ja tiče, no, ampak ja, to je še neka stvar, pač, ki je treba v bistvu nazaj postaviti, no, mislim, da se je tako prakticirala 15 let nazaj. Kar se pa FKK-ja tiče, oziroma to, kar delamo z mladinskim društvom, pač v Kostanjevici na Krki, tam je pa spet neka specifika, je pa tudi strukturirano, no, kako se dela, pač se dela en znan band, pol se dela en band, ki se vzpenja, pa dela se en lokalen band, pa en tuj band, če se ne motim. Pač je ta struktura postavljena, zelo jasno določena, poleg še tistega ostalega programa. Okay. Kako je pa, Lauro pa, Lara, kako je pa pri vas s tem mreženjem, glede na to, da okay, pri vas je definitivno tudi ta malo renome, ne, najstarejšega mladinskega centra, pa to, ne, ali kako vi dva gledate na to kot mladek? Ja, mi dva smo imela na žalost priložnost samo malo povohati organizacijo,
koncertu, ker je pol pač prišla korona. Ampak načeloma zgleda tudi tako, da nam pač bendi pišejo. Pol se skupno odločimo, če bi koncert delali ali ne, oziroma če so eno od naših članov, je ta bend še posebej pri srci, pol on prevzame organizacijo, zbere ekipo, torej ozvočenje, kuhanje, ponavadi dojce v golaš, no. In ja, pol pač organiziramo, ali pa ne, odvisno od situacije. Loro, imaš še ti kaj za dodati? Jaz bi imel drugače eno vprašanje, ki je za vas dva, ki imate ful s tem golažom. recepti, pač recepti. Meram najprej čebula. koliko je to, mislim, koliko je recimo razlika dejansko, če bendo recimo tako stvar pripraviš? Mislim, ali pa če recimo naročiš, ali pa če greš z njimi na večerjo nekam, ali pa če tako pač nekaj osebenega podariš. V bistvu, kako gledajo na to? Mislim, pol dobro sprejmejo, tako so vsi več ali manj zadovoljni. Ja, jaz mislim, da so ponovadi so bolj tako, da mogoče včasih ne pričakevajo take pogostitve in so malo, ono, wow, to je za nas, ono, pridajo tam pladnji na mizi, ne, golaš, kruh, ne vem, včasih se kakšne bureke doma naredi, vem, da enkrat se štrudel delalo, ono, wow, to je za nas, pač srečni so, ne, da sploh nekaj dobijo, ne. Ni to samo, da pridejo pod nar, pa ok, bomo to odšpilali. Fora je, tu niso bendi, ki večinoma niso profesionalci, so v temu, da uživajo, ne, in pol, kadar v temu uživaš, pa da dobiš eno tako konkretno pogostitev, jaz mislim, da je to fenomenalno. Ne vem. Ola. Mene pa čisti svet se zanima, kako je to povezan s tem, da je v bistvu to bolj na nekem podeželju. No? Recimo zdaj, če nik tebe vprašamo, kakve so pa izkušnje ljubljanske scene s temi pogostitvami. Zdaj, ti si povedal, da si vesel, ne? Sam kako je pa za tiste, ki pride v Ljubljano. Je tudi tako ali kaj drugače? Jaz ne skuham, jaz se poslužam uslug restauracije, tako da pač imam recimo dve v bližini kluba, dost ugodne in dost dobre opcije, torej vegetarijansko in mesno. In pol ponavad temno naročimo, ali pa jih pelam jaz tja, pa so načeloma zadovoljni, ker pač ni tako, da jim naročim pice, ampak so pač neke tako bolj konkretni obroki. Pa če je cajt, vedno probam tudi z njimi kaj, pa se malo podružati, pa malo pojesti z njimi, pa nasploh jih tako malo ugostiti, se mi zdi, da je to tudi važno. No. Mislim, vedno moš predvsem, koliko so neki ljudje odprti za to, da si ti tam nekaj z njimi, ali koliko so bolj radi zase, ampak se mi zdi, da je tako lepo, če nekdo malo poskrbi za njih. Pa. Pa to je že sam tako kot del plačila po vaših izkušnjah, ali je to že samo plačilo, ali kako v bistvu plačate bende? No? Mal bi se dotaknila te teme financiranja tudi pri samih vaših organizacijah, no? Glede na to, da prihajate iz različno velikih. Pa, ja, lahko, jaz začnem mi vedno načeloma s honorarjem, tako da hrana in vse to je pač del njihoga hospitality riderja oziroma nečesa, kar se razume, da dobiš, torej za prespat, za pojest, za popit, to ni vključeno, mislim, to ni del kot honorarja, to je gostoljubje. Ok, super. Kaj pa v manjših, recimo, Uroš per Pizduno, recimo, kako je tam? Ja, ista scena. Mislim, hrana, pijača, plat za spat, to je vse ošteto zran. Pa pa, v bistvu, honorar je od, vsaj pri nas, ne, tako da od prodanih kart. To, ko je kart prodanih, to gre ves cash gre bendom. Plus tega, da imamo še pač tist nek dohodek pri šanku, ko je pač še malo pomaga zraven, če je slučajno, da zmanjka denarja. Ok, pa tu mogoče neke pomoči strani razpisov, da se, če ima kdo kakaj izkušnje, če se je prijavljal ali pa so prijavljali svoje evente za to, če ima kdo mogoče. Ja, mi imamo klubi, na primer, kardajnik. Aha. Ja, ne, mi imamo program sofinanciranja strani mestne občine in del programa tudi z strani ministrstva, sploh pač ta moj
del level up, tako da pol se v bistvu iz tega večinoma pokrije, nekaj se pol še iz karti, nekaj se iz šanka, se pol skup nabere. A je bolj specifično bo, mišljen, kako? Ne, ne, če nasploh me je v bistvu zanimalo, no, koliko je s tem, recimo, da si sploh lahko predstavljam, koliko je, koliko ti lahko pripomore, no, oziroma koliko je sploh možnosti neka uspeha, ko se prijavljaš na te stvari. To pa, ne vem. Mislim, vem, da je na razpisih vedno razpisalo število ljudi, teh prijavljenih, ki bojo dobili in koliko je keša, ampak to pa bolj za ministrstvo vprašanje. Ali pa, ne vem, kolikor dobro spišeš, no, moraš med nekaj izkušnje s pisanjem razpisov, čisto to, da veš, ki pač imajo svoje sisteme točkovanja in se to, tako da tle je vedno dobro, če se prijavlja, da se mogoče proba najti koga, ki ima malo izkušen, da da kakšen na svet, ki ni vedno tako, da to, kar se zdi tep dober, se zdi birokratom dober. To definitivno, ja. E, koliko je pa tle kaj, te bitke med velikimi pa malimi občinami, ne, kaj ti se rekel, je financiralo strani mestne občine Ljubljana, bez je pa glede na to, da tle imamo tudi druge manjše občine, Uroš, Nec, koliko je pa kaj s tem, z naše podpore, z te strani? Mi, čeprav smo zelo velika občina, smo v strani občine zelo slabo pokriti. Prijavljamo se pa na razpise, ki so na vsake dva leta, to je ta urad za mladino. In to se probamo, da v roki odamo prijavo, za enkrat mislim, da nam je kar ratalo, no, da dobimo te sode, ki na konci pridejo zelo pravno. Za prireditve vse, ne tudi koncerte, tudi kar pride razstav, kar pride neke potopise, imamo filme, predvajamo, vse ni važno. Za vsake vrste dogodko pridejo te pa bi sodi pravno. Pa za vzdrževanje kluba. Koliko je zdaj, Lara, koliko je pri vas tega pod mladka, ko ste se prej vključila zraven? Koliko vas je? Ajoj, mislim, da 7. Proti, ki smo mlajši, 2000 letnik, 2001. Če kjera generacija, to že je neka črka, čist na konc. Z I, ne vem. Mislim, da smo Z. E, ampak tako, vi ste čist prostovoljci, čist, vi v bistvu ste samo ljubitelji koncertov. Da mi malo, če mi razložite malo več o tem vašem pogledu v Bistrci, da mogoče navdihnete kakje mlade v drugih občinah tudi. Mislim, fajn delne, če se noben tega ne bolj ljudi, to. Čekaj, a je, Loro, boš ti? Krdej. Aha, ok. Ful je lepo bedelne časa, pa ogromno ljudi spoznaš, spoznaš se z organizacijo. In ja, kakor je Loro rekel, pač, če ne bi bilo MKNŽ-ja, če ne bi bilo kluba, ne vem, kdo bi se drugače spravil delati koncerte za mladino in za starejše. In je ful velik del kulture v Bistrci tu, no. Si ne predstavljam, kaj bi bilo, če ne bi imeli mi našega kluba. Koliko pa je pa še teh omladincev, mladih, ki poleg vas še pride na nek koncert za vikend, če lahko malo si... Mislim, mene res zanima, koliko to bude v bistvu. Lihto sem te vreč, ne. Lihto sem te vreč. To je taka, znači reč, subkultura, ki je zelo specifična. Nema vsak rad tega, kar se tukaj predvaja. Predvaja se večinoma punk, alternativa, včasih kakšen jazz, tako, kakor smo zdaj med korono dva jazz koncerta naredili. Je specifično tega, ko sem že rekel, nema vsak rad, ni za vsakega in zato je mogoče težko v takem manjšem kraju privabiti mladino, ki ne posluša tega. Ne. Je pa zmeram več, se mi zdi, da hodi mladine sem pogledati noter, kaj se dogaja,
kaj ljudje tukaj delajo. Se mi zdi, da tudi izmera manjih je sram priti noter, ker že nas, kadar smo bili mladi, to pravim pred, ne vem, 4 leti, ki smo imeli 16 let, prvič, ki smo prišli sem noter, oh, fuck, kaj nam, kako nas bojo ti gledali, kaj neki mulci tle noter, kaj sploh delajo tle, ne. Ma ni res, tu priješ sem noter, ti reče, o, oh, čigav si ti, kako se imaš, zakaj si prišel sem noter, kako muziko poslušaš in tako. Zato bi rad, da zmeram več mladih pride sem noter in da vidijo, da tu ni nič tazga, ni noben bav, če priješ sem, tudi če so malo drugačni ljudje, tudi če je malo drugačna kultura. Pogledati, če ti ne je všeč, le, prid drugič, kada bo kaj zate, če ti je všeč, vabljen še enkrat in tako ne. Ureš, tebe sem tudi hotela prašati, koliko imaš ti izkušen z nekimi zanimanjem tudi mladih bendov, mislim, ne sem in glasbenikov in ljudi, ki bi pomagali pač recimo pri društvu, ne? Ja, zanimanje je veliko, ne. Sam v Krškem recimo je, kaj se alternative tiče, če zdali manj, ne. Če zdali manj ljudi, ki tudi pripravljajo nekaj narediti za svojo generacijo, ne, kaj se tiče koncertov. In tudi, mislim, to je malo problem, ker pač tudi jaz in nej že dobro vemo, da smo vsak let starejš, ne, in tudi ne bo pač to lov ali v nedogled, ne. Tudi neko mladino treba malo, mislim, v kmečki reč malo poterati, ne, da bi tudi, če hoče imeti dogodke, da jih bojo tudi sami začeli delati, ne, naprej. Ena tretjina zagotovo je pač istih obiskovalcev, to so znanci pa prijatelji, ko so pač v tej alter sceni v Posavju. Zdaj pa pač odvisno od bendo, eni bendi svoj folk pripeljajo, eni se pač naključno nekak znajdejo, to je pa pol odvisno. Tako je pa recimo pol v Ljubljani, pač Nik, tvoj pogled na to, pač na to angažernost mladih ali pa... Oziroma, Nik, jaz bi tebi vprašal, kako si ti spoh, da si ta level up začel delati, ker pač sem sodeloval s tabo dvakrat, mislim, da na tem. Ti pripadaš eni mlajši generaciji, promotorji v Ljubljani, me zanima spoh, kako si ti začel to delati, ali to pač, ker si sam špilil, pa si pol, ali kako? Tudi, ja. Mislim, da sem itak začel organizirati koncerte, zato ker smo imeli band, pa pač se ni dal najti špilo, pa pol, kaj bomo pa sam naredil, pa ne vem, tako da sem tako naredil ene par koncertov, no, tudi na Metelkovi, pa tudi sem tako, itak smo bili tudi kaj na Metelkovi, smo hodili ven, ne vem kaj, in pol pač je lih tako se zgodil, da pa na Erašu sem začel delati, takrat sem, mislim, da kakšne leto ali pa pol delal že na Erašu. In pol me je v bistvu en friend od brata, ki delal v Channel Zero, poklical pa, da bi imel, da bi rabil koga mlajšega, ki bi delal kakšne koncerte, če bi me zanimal. Pa me je, pa je pol minila eno leto, prej se karkoli premikal, premaknal, pa sem jaz težil, ker pač tako moraš malo težiti včasih. In pol je bilo tako in pa sem za level up, sem pa jaz v bistvu čist ta nek koncept, hodil sem delati koncerte neznanih tujcev, nekih pač manj znanih artistov z neko zanimivo glasbo in pa sem pač pomislil, edini način, kako bom to promoviral, je, če to se spravim pod nek brand, pa pol prek brenda. Probam promovirati neko svežo muziko, če greš na to, bo vedno nekaj zanimivega, nekaj novega, ne vezano na žanr, ne, ne bo to zdaj neki punk, ne bo to. Pa v bistvu smo to prijavili tudi na nek razpis, ko je dobil in pa sem to začel, pa sem pa pač vedno večjo vlogo začel v klubu ali kaj igrati, kaj, mislim, kaj pač se vidne, da nekdo cool dela, pa se pol pač še kakšne druge angažmaje prevzame. Je pa pač tako, da delaš pol vse, od promocije, organizacije, stage managinga, mislim. Pa kak pa je nasploh na Metelkovi trenutno situacija, recimo, z mlajšo generacijo? Ja, recimo, zdaj so se v, ne vem, v Gala Hali, recimo, so se dosti angažirali člani od Haiku Garden, mislim, da skoraj vsi delajo nekaj od tehničnih del do organizacijskih del. Tudi Dominika Maša, ki je prevzela Kappa Records, tudi organizira kakšne koncerte. Zdaj za ostale, ne vem, točen, kako je organizacijsko, vem, da Monokal je imel tudi dosti te neke mlajše rezidenčne DJ-ke, pa se je tudi folk dosti vključeval, sploh prek te platforme Ustanova. Za Gromko v resnici ne vem, čisto očno. Ampak nekaj je, no. Nekaj je, cool. In koliko pa mislite, da je rešitev v bistvu za to mogoče povečanje angažiranja ljudi tudi pač mešanje žanrov, ne? Ker ko si rekel Nik, pač level up je, bom rekel, žanr free oziroma žanrsko mešan, ne?
Ker prej je pa Loro omenil, pač, da pri njih je določen, še vse je nek krok ljudi hoditi ja poslušati. Nekako pa vi vidite rešitev kot nek organizator koncertov, da mogoče ponujete širši spekter, kot ga ste ga prvotno mogoče. Tako, najlažje je nagovoriti že pač neko ustaljeno skupnost, ki je pač ponavad okrog žanra bazirana, tako da pač delati, ne vem, koncert za hip-hoparje ali pa za punkse, pač je najlažje. Mislim, tudi bolj smiselno lahko se staveš line, promoviraš usmerjeno, vse je v bistvu bolj logično in s tem tudi ni čisto nič narobe, sam pač jaz sem imel drugo idejo, ampak se mi zdi, klub mora tudi take vsebine itak ponujati in nagovarjati neke skupnosti. Tako da, ne vem, jaz sem pa level up, v bistvu jaz sem pač zdaj skozi leta ugotovo, da v bistvu nagovarjaš neko skupnost obiskovalcev koncertov oziroma teh nekih bolj odprtih glav, ki je zelo heterogena, tako da sem imel pač od, ne vem, na enem koncertu se spomnimo od 18 do 70, po mojih let starih let, tako res je bilo po celem spektru, no, da ni različni pristopi so, okay. Generacije vseh črk, pa, od A do Y. No, Nik, pa če se še navežem malo na tebe, ko si prej rekel, da je bilo v mlajših letih, da je bilo težko dobiti špil, ne? Kaj pa v bistvu morajo mladi bendi danes narediti, da sploh pridejo do ljudi, ko organizirajo koncert oziroma kaj je treba narediti, da prideš zraven? Se je dobro vprašanje. Ful pisati, pa ne biti preveč jezen, če ne dobiš odgovorov, ker možeš dobil jih 10% odgovorov, to dvomam, da se je karkoli spremenil. Sam pa če noben nima cajta odgovarjati, ne, preveč cajta s tistimi, ki odgovoriš, ja. Kaj pa vem, v bistvu se mi zdi, da se, ne vem, spet sta tle dve strani tega kavanca, ali ful špilat, pa se pol zbildat, ali pa se ful zbildat, pa pol špilat. Vprašanje je čist pristopa, ne vem. Mogoče smo prezgodaj začeli špilati, a veš se, če imaš nek en posnetek, tako težko te bo kdo pokeril, ali kaj. Pa pa nekdo te, pa te še nekdo, pa narediš nove posnetke. Ne vem, če je ta en odgovor. Pa si pa že špil v vseh klubih. Kaj so pa tvoje izkušnje, ti imaš marsikaj? Jaz sem star, pa je še vedno isto. Ne, ja, pač, tako ko je rekel, točno tako je in neč drugač, njem kje dodati. Bedino, kar pač je to, da skozi leta nabereš te kontakte, pa pol veš, koga kontaktirati za nek špil, pa je lažje pol to prije do teh špilov. Pač poznaš ljudi, veš, kje so klubi, veš, koga moraš sam spremljati, če se generacije meni, da veš, koga poklicati. Pa če mu je pač všeč to, kar delaš, bo pač naredil. Ponovati, mislim, jaz to delam tako, ko mi je nekaj všeč, tist naredim, ker tudi vidim, da bi rad to delil z drugimi. Narediš tudi daj, ker ti nekaj ni všeč, mogoče niti najbolj bliz, ampak je pač iz te neke solidarnosti, ker veš, da je band rabi pomoč, pa pa narediš na koncert. Tako da, ja, pač pošilaš mele, ne vem, jaz tudi ne vem, kak bi rekel, daj, koliko posnet, ko moraš imeti, pa kar koli. Dost je en, dober. Ja. Da moraš sam delati na tem, da si viden, oziroma da, ja, ne vem, mi smo se takrat tudi dost na neke natečaje, te prijavljali še v srednji šoli, pa v resnici spet, pač ok, je on špil, ampak krat ti da vidnost in potem, ne vem, nek organizator išče, ok, pa so kaj mladi bendi in gre veli, da pogleda tam, kjer jih je 50 na eno mesto in spet, če si tam, pa če ono, nekdo zastriže za šesi, pač imaš spet šanso za špil. Jaz sem za prvim bendom bil sprejet na klubski maraton in sem lahko videl MKNŽ in vse to v prvem rukerju in sem bil, ne, je bilo hiter sem videl vse te zaklade Slovenije, tako da klubski maraton je pač takrat, mislim, da še vedno pač en super začetek za nek bend na nek način. Klubski maraton Radio Študent, ki ga organizira vsako leto, zdaj mislim, že, ne vem, 20 let. Pač takrat tam si se prijavil, če si prišel med tistih 6 bendov, si potem imel en mesec turneja, oziroma 8-9 špilov z bendi različnimi in ne vem. Tako sem jaz tudi prišel prvič v MKNŽ in valjda smo pali dol in to je to in tako. Pa mogoče povezvati se z drugimi bendi, tako recimo tvojega, ne vem, žanra, starosti, scene, karkoli, skupaj se vedno doseže več. Exactly.
Ja. Ej, Lauro, ti si prej omenil, da tudi v enem bandu igraš. Nekaj so pa tvoje izkušnje, ne vem, če še to deluje ali kako ste se povezovali. Ja, jaz mislim, da je prvo pri mladih bendih, da sploh zaupaš vase, da se daš nekako v vlogo publike, da vidiš, ok, mogoče smo en malo dobri. Toliko ono znamo špila, da mu reči, ja, da je, jala, gremo vprašati enega, pa bomo mogoče dobili. Dobro, oni zavrne, greš do drugega, pa dobro, čuj, ti pa mogoče boš dober, pa jala, da bomo špilali. Potem imaš nekaj za ono, za pokazati, pošleš drugem, če si zainteresiran, še zmeram kot bend, greš naprej povprašati in tako, večinoma je samo iniciativa, da se nekam prijavljaš, da nonstop gledaš, ki bi lahko bil, da se vključuješ no, v neke prireditve. Lara, imaš ti tudi tle kakaj izkušnje mogoče zadeliti? Ali pa če si ti v bendu, ne vem, ali pa poznaš koga tako? Ne sem v bendi, sem pa podpornica Lauro toga benda, tako da... vse, kar vemo o tej temi. Podpiraš temo, glavno. Ja. Ej, Uroš, kuk je pa v pizduno, recimo, kuk vas kaj mladi bendi kontaktirajo, ali je bolj to, da ti potem se odloči, zdaj imamo koncert in ti nekak se odločiš, kdo bo, ali je tega nega nabala? Pizdun je v bistvu ratu iz mladih bendov. To so nas v bistvu kontaktirali mladi bendi, ko so v bistvu imeli, ne vem, drugi ali pa tretji špil v življenju, ne. Zato, tudi mi smo dali vedeti, da je to pač nek koncert, pa nek plac tak, da jih noben ne bo obsojil, pa da lahko pridejo gor igrati in da se imajo fajn in v bistvu nekako zgubijo to tremo pred prvim ali pa drugim koncertom, recimo, ne. No, zdaj pa se še malo dotaknemo, malo korone, ne, pač. The elephant in the room, ja. Ja, treba je prijeti do tega, očitno. Tako da, v bistvu, malo bomo še povprašali o vaših izkušnjah. A ste delali kaj koncerte tudi zdaj med korono? Ste se posluževali malo teh streamingov pa razno raznih online zadev? Ali kaj se pa zdaj dogaja v zadnjem letu? Mogoč bufo, tako smo glih pri te postali. Kaj se dogaja v pizdunu? Delovna akcija. Kako gre? Ja, gre, pripravljamo se, če bo naš Janez dal, ne, da bomo lahko začeli kaj delati naprej. Streamali v bistvu ne bomo, ker nemamo kje streamati, ker v bistvu nemamo niti interneta, nemamo nič, to je bolj underground scena. Tako da v bistvu pripravljamo, ne, na čim prejšnjo okrevanje. In kdaj misliš, da bo to? Ja, upamo, da če nas pomlad polet, bomo videli. Aprila, ja. Kaj pa drugi, kaj jih je nekaj, ko te je pokazal, ko si skočil? Jaz? Ja. Jaz sem že rekel, aprila. Aprila si rekel. Ne, mi smo pač delali ta z... Mladinskim centrom Luksus produkcija smo poskusili delati koncertni cikl Ventilator, ki se je končal pač z koncertom Suzico Soprano, ki je šla mogoče predalec za nekatere, z svojim kritičnim nastopom do trenutnih razmer v državi. Se pač ta, pač delali smo videli, ni bil stream, bil je posnete koncerta, tako da probali smo se malo angažirati, malo nekaj narediti v tem času. Jaz nisem drugač, nisem glih za te stvari, ne odobravam glih, ker pač mislim, da kljub vsemu, da se eventi morajo začeti in da pač ne, kakorkoli že. Tako da, ampak ker je še vedno boljš nekaj kot nič in sem pač hotel, da se nekaj dela in da vsaj nekaj je, smo pač to šli in pač končalo vse, kak se je končalo, imeli smo tri koncerte, tako da, ampak ne bomo zdaj jokali preveč ali pa se jezili, tako je, gremo. Jaz upam, da bomo prišli vsi kmalo v neko zeleno fazo ali kaj bi vsi radi, tako da, upam, da se to zgodi čim prej. Drugač pa, jaz sem zadnji koncert odigral marca, tako da,
organiziral pa tudi nisem več, no, med poletjem. Malo sem probil z Necem, smo malo debatirali o enih stvareh, kaj bi se mogoče zdaj dalo narediti v teh razmerah, pa, pa takrat, ko so oni v Šumici, ki je v zunaj polet, smo malo, to sem probil s kakim idejam, kaj je biti pameten zraven, ampak to je vse z moje strani, no. Kako sem lahko prispevil. Kaj pa kaj v Ilirski Bistrici? Ja, ker Lara, ti... Kaj izkušnje. Ja, Lara. Lara, ti si umenila, da si začela delati neke koncerte, ne? Pa je odnesla ta korona. Ja, se... ja. V bistvu nam je uspelo ta prvi koncert po začetki korone organizirati začetek julija. Sicer so bližje, so bile omejitve z številom, obiskovalcev in razdaljo in podobne stvari, ampak je uspelo. Pol pa so spet padle strožje omejitve, tako da naslednji je bil komaj konec septembra in sicer v sklopi klubskega maratona Radija Študent. Še v začetku oktobra nam je uspelo enega organizirati, seveda z omejitvami. Maske so bile že obvezne, sedeži, razdalja in podobne stvari. Ali pa še potopisno predavanje nam je uspelo junija organizirati. Ne smo se pa spustili v streame, ker ne vem, po moje smo bili preveč optimistični, da bomo lahko hmali v živu delali in smo rekli, da pač ne tu še opcija, ampak če se bo tako nadaljevalo, pač verjetno bomo mogli tudi mi kaj spremeniti. Ja, glih, to sem vas hotla vprašati malo smiselnosti teh rešitev, ko se mi zdi zdaj taka neka glavna pa skoraj dina za nek domet glasbe k ljudem zdaj v bistvu prek teh streamov, ne. Zdaj se mi zdi, da mogoče tukaj ima nek še največ izkušen, če se ne motim zdaj med časno korona, no. Ja, jaz sem ful preveč, sem zdaj tako zelo hiter preštel, sem po mojem naredil 80 koncertov v času korona. Tako da... ne vem, to je tako en festival plus še pol enih teh standardnih koncertov, ampak ja, ne vem, meni se zdi, da ja, tle je vprašanje neko poplave zastonskih posnetkov, koncertov sigurno na mestu, ker je pač tako, ker naenkrat se je štarta iz začetka in je v bistvu se zgodil to, da itak internet je zato bo zaston in pa je bilo vsega zaston ful velik in naenkrat ni več fokusa, vse je malo razvrednoteno vprašanje smiselnosti tega. Tako da meni se zdi čist cool, pa vem, da je pač to neka stvar, ki se jo mogoče res bolj lahko večji playeri prvošče, ali to, da pač Šiška recimo pač se zaračunava oziroma te stvari pol tudi niso več dostopne, ko se končajo tako kot navaden koncert. Zdaj ne, tudi za Channel Zero sem naredil en koncert, ki bi se cel naprej posnet, ampak sem na enak način naredil, da tudi ni bil pol več dostopen. Tako da v bistvu tudi skoncentriraš publiko za tist čas, ko se dogaja naenkrat, da potem je lahko, ne vem, chat bolj aktiven in dobi nek večji feeling dogodka, eventa ali nekje. Koliko je bilo pa podpore, pa v bistvu, ste, recimo zdaj, za, ko se je Kino Šiška omenil, strani ljudi, pa to je bilo ful zanimanje, kljub ali tem plačljivosti pa vsemu? Odvisno, mislim, da moraš z istimi vatli čist mert, kaj je čist drug svet, tako da v bistvu se, pri se mi zdi, da se še zmeru si, mislim, se ni vzpostavil nek standard, koliko je zaraz, kaj pomeni veliko, kaj pomeni malo. V tem kontekstu sigurno je to manj, kot ker če bi te izvajalci nastopili v dvorani brez omejitev, mislim, bi se predali večkrat. Ampak to je tudi zato, ker so nekak mogoče motivacije za obisk koncerta na internetu ali pa uživo drugačne. Ne? Nekje je pač druženje, nekje je pa res gledanje sam te vsebine statične. In potem tudi na kakšen način se lota prikazovanja te vsebine. Sam snemaš ljudi, ki so na odru ali probaš s kamerami, ki je zanimivo narediti, ne vem, taj polenih stvari, ki se mi zdi, da imajo še veliko prostora za izboljšavo. Je pa delo z videom absolutno dražje, kot delo z uživo z audijom. To pa pač je dejstvo, oziroma moraš biti pol na nek drug način inovativen. Se mi zdi, da tako, mogoče bi bilo hodo videti več nekega igranja s formatom. To bi meni bilo zanimivo. Recimo z manjšimi budžeti, to, kar sem jaz probal s tistim enim streamom, s shopom. To bomo zdaj probali še z enim mednarodnim projektom za Channel Zero. Se mi zdi, da če ne moraš konkurirati na istem nivoju kot neke visoke produkcije, lahko, kot je pač alternativa vedno počela, probaš vsebinsko nekaj
drugačna rast. Se mi zdi, da je format treba premisliti. No. Pa malo dužo. Če si, da. Sorry, skozi. Ja. Če ima kdo visatno vprašati, glede tega formata, ima kdo kake, ali pa če bi kdo s kom tle delil kake kreativne rešitve, mogoče, ne vem, strani, tudi MC, ne vem, Nate, kako ti gledaš na vse to, na pač to, neke streame, to, kar se zdaj dogaja v času korone? Ja, to glede samega formata, no, to nisem čist razumel. Pač kaj si hotel s tem povedati, da si se igral s formatom. ko sem to poslušal, sem imel v glavi, da, ne vem, da si šel na, vem, na format 16.9 in je bilo cenejš ali pa kaj tazi. Ne. no, sem, če mi to mogoče, sem, če sem razložiš, kam mi ni bilo... Ne, čist na hitar sem v bistvu predvsem odločil narediti ten dogodek v sodelovanju s Shop Records, ki je en tak mini label iz Ljubljane za bolj čudaško muziko in smo potem naredili 4-15 minutne koncerte, v nekih pisarnah smo postavili in potem smo v bistvu naredili tako, da so, da je bil recimo ta 15-minutni koncert in potem je nekdo iz roke snemal s kamero, kako hod po hodnikih, pa se nekaj pogovarja z ljudmi in potem gre v drugo pisarno in se začne drug koncert in je v bistvu pač bolj filmski pristop k stvari in v bistvu manj kot nek ta enotni eno uro koncert, žgemo na odru, skozi isti kadri, ampak gre bolj za pač neko še govorjenje zgodbe s tem. Se mi zdi, da je drugačna izkušnja gledanja, bolj mora biti stvar, s hitrej se mora dogajati, bolj dinamično mora biti. Se mi zdi, da tudi krajše vsebine so mogoče celo boljše, sam zaradi tega, ker se na internetu veliko hitrej pozornost tudi skrene. Ker če si uživa nekaj, hočeš valjda, če že prideš nekam, da pač imaš tam nekaj konkretnega, če pa sem klikneš, je pa ono. Ajde, 20 minut, pa ne bo dober. Vem. Okay, tu je potem, tu je ta, potem ta format, ja. Sej, ne, sej tako, kot je ne rekel, no, mi smo se pač, ja, tudi, sam sem na začetku tudi tisti odpor, no, do teh live streamov, no, potem se je na srečo zadeva sprostila, pa smo lahko par stvari čez poletje naredili. Ja, ta ventilator je pa v bistvu pri nas, no, imel pa ta format, v bistvu, kakor se gleda, ali ta Audio 3 ali pa KXP, v bistvu, nekaj, rekli smo 20 minut do pol ure nekje. Vmes je pa tudi en kratik intervju s temi izvajalci. No. Smo pa v bistvu zadevo naprej posneli, zaradi tega, ker v bistvu ja, nismo imeli niti opreme te dodatne, da bi lahko live stream delali, kar je bilo v bistvu potem tudi kar zelo dobro odločitev, no, mislim, glede na to, da pač ja, da ZMP-jevci so, ne vem, tudi sami verjetno še niste delali pač prav live streamov in mogoče je bilo to tudi super iz tega vidika, no, da vse te stvari premisliš, lahko večkrat pogledaš in tako naprej. No. Tako da smo potem ta format ubrali. No, pa je bilo lepo, dokler je trajalo. No. Meni se je naprimer tudi poradilo vprašanje, zakaj je v resnici važno, da je stvar dejansko uživo, če komunikacija ni dvosmerna za občinstvom. Ker ani to se upojem tega, da je uživo. Se mi ne zdi, da ciljamo na to, da so ljudje navdušeni, da uspemo tehnološko sliko v istem trenutku predstaviti na njihove ekrane, ampak je živo glih za to, da pač poteka ta komunikacija med občinstvom in izvajalcem. Zdaj, če tega ni, a je ta stvar, da je uživo dejansko vredna tega, da si recimo na nekem malem budžetu imaš ful možnosti za neke recimo napake ali pa karkoli ali boljš res to narediti na proper, pa kaj popraviti, če ni bilo cool. Tako je, dejansko je stvar koncepta, no, tukaj je bilo v bistvu sej tudi delni namen, no, ja, tudi odvisno, ja, itak, ja, če greš po tem principu, definitivno, no, ja, da vzpostaviš nek dialog, komunikacijo med občinstvom, sej to se v bistvu, ja, isto med špili dogaja, ne, kakšno klimo naredi bend in potem se pač ali zadeve eskalirajo, se odprejo ali pa pač energije dol pade.
ja, tukaj, no, ja, mi smo šli sicer to drugo pot, da se pač v bistvu, se smo tudi z lokalnimi bendi štartili, ampak tudi tako, da je neka zadeva, mogoče njim prav pride, kakor za promocijo. Ne vem, lahko nas tudi na tak način pogledate v živo, kaki smo, pa kaki nismo, no. Mogoče na tak način, no, tudi. Ampak ja, drugače se pa strinjam, ja, je mogoče to fajn izhodišče, no, s to dvosmerno komunikacijo, no, da jo omogočeš. Pa zdaj, če smo gli že pri smiselnosti vseh teh live stvari, ne, koliko ste pa vi kaj optimistični glede bližnje prihodnosti in koncertov, ne, zdaj, če bi vsak od vas povedal, ste bolj v tem nekem procesu čakanja, da bo spet vse odprto, ali ste pač rešitve bojo mogle nastati neke druge, kako ste kaj, pa bi šla kar k Lovro to v Bistrcu, pa Klari najprej. Hitro ne bo odprto, to definitivno, ki mora biti za 200 ljudi vsaj, drugače je škoda sploh gledati koncert tukaj pri nas. Ne. Za 50 ljudi je že skoraj da premajhen dogodek, da bi se ga splačalo delati. Zato čakamo sprostiti omejitev nad vsaj 100, dajmo reči, ok, vsaj 100, da bi se sploh lahko kaj organizirali. Zdaj, kdaj bo to, to pa, joj, po mojem ne toliko hmali. Nisi to kot. Prej Enej je bil prav zelo optimističen april, ampak jaz mislim, da november, pa še sem zelo skeptičen. Ti rekel ga april, kjer ga leta, Enej? Nisem rekel. Ej, Lovro, pa imate kak backup plan v Bistrci, pač glede na to, da pa majhnih koncertov svi ne grete? Mi zdaj smo organizirali v prihodnih tednih, ne vem, že kdaj sestanek, ali se bi vrgli v streame ali ne. Jaz osebno sem malo proti temu, ker preprosto ne vem, Bistrc je taka zelo zložena publika, kot sem že prej rekel, veliko je starejših obiskovalcev, jaz ne vem, kako bi jih to potekalo, da bi starejši tu poslušali dejansko na računalnike doma. Mislim, da to ne bi šlo skozi. Bi pa tukaj mogoče izkoristil neko situacijo, da bi ponudil, evo, kakor smo že prej rekli, mlajšim bendom, da se jim ponudi špil preko live streama na boljšem ozvočenju, torej imajo neke boljše vaje, se lahko neki minimalni publiki predstavijo. Evo. To bi pa mogoče izkoristil, ja. Jaz pa malo bolj optimistična, no. Prej kukr november. Če ne drugega, imamo vrt, tako da bi se verjetno prej dalo organizirati koncerte na vrti, kukr pa dejansko v klubi, že zaradi večjega placa in vse. Če ne drugo, vsaj tako, kukr smo lahko organizirali klubski maraton, ki je bil na vrti, sicer so bila sedišča in je bila razdalja in vse, ampak vseeno je bil prvi koncert pa ful duh mecajti, ki je vsem ful sjel, čeprav ne je bilo to, kakor smo vajeni, ampak se mi zdi, da vseeno ful boljše, kakor nečno. Tako da, bojo prški boljši cajti, no upam. V bistvu je na vrt sploh pomislil, mislim. Ampak ja, vrt odlična ideja. Lovro je bolj zaprt prostor, pa pod 200, mislim, nad 200. To. Ja, bilj to ima pa to. Ja. Ej, kako pa, Nejc, glede te hostice, šumice v Krškem, pa recimo, kako si ti kaj? Ja, ne, jaz sem ful optimističen, čakam na to, da se malo se greje. Pač ne dvomamo to, da se ne bi te zadeve dali skoristiti. Ja, v glavnem pod MC-em, čez cesto imamo smrekov gozdiček, ki smo ga, isto mislim, da je tretje leto zdaj v uporabi. Nekje, ne vem, 50x50 je širina tega prostora in so v bistvu lahko koncerte dol dela je tak en odr narejen. Zdaj edina omejitev je število, pač ta zvočni laborat, ki imaš lahko samo 6 koncertov. Tako da čak je pa v bistvu še ena stvar, no tudi dobra, ker imamo tudi bar in teraso in
pač ne je dal tudi predlog, no, da bi v bistvu tudi tam delali manjše zadeve lahko, tam pa recimo ne rabiš nobenih posebnih dovoljenj. No. Tako da se odpre v bistvu neka možnost eksperimentiranja. Here you cannot do everything deductively, so that you have all, everything planned and you put it all together, but you have to come out of space, what the space offers. This counter is not screwed in the tree here, not to hurt the tree. Super, kaj pa kaj v pizduno? Pokošeno je že, pripravljeno je že. Pokošeno je, plat se rihta, tako da bo ponovno odprt je malo drugačno, kot kjer ga je fakt navajen, tako bom rekel. Ha, imate v planu narediti, to nismo se nič pogovarjali, imate v planu zunike narediti, kaj v pizduno? Ja, mislim, pogovarjali smo se, da bi naredili, samo moramo to še nekako spelati z sosedi pol, to treba, to, na vasi je to čist drugače kot v mesto, da. Treba jih pač povabiti na špricer, ne? Na špricer pa das, pa gremo. Po mesto to ne pomaga. Eka pa v Ljubljani, Nik, pa zdaj Metelkova, svež zrak, mislim, pomlad se prebuja, kaj se dogaja? Ja, Metelkova ima spet, ne, sej, jaz nisem kaj dosti optimističen, no, za notranje male prostore sploh ne, za zunanje prostore dvomim, da bomo, mislim, vprašanje, če bomo po moje niti v takih omejitvah, kot smo bili lansko leto, no, gledam, pač to se mi zdi, da nek najboljši scenarij, da kaj več niti ne pričakujem. Zdaj za zoni Metelkova je sred mesta in sosedi niso najbolj navdušeni, če imajo recimo poletje vsak dan, da jim nabijo, tako da jim tudi pol zdovoljenje je malo težino, tako da v bistvu ne vemo še točno na kakšen način sabotona. Super je bila neka ta iniciativa lansko leto, ki je prišla strani občine, ki so postavili en odr na muzejski ploščadi, ki je v bistvu infrastrukturo krila občina in potem je, mislim, da to je bila iniciativa, potem so koordinirala gledališča večinoma, no? Ker je pa treba pač izvesti program zaradi razpisov. Jaz sem uspel tudi en dogodek tam narediti, pogoj je bil, da je brezplačna vstopnina, ampak ti si imel krite vse stroške infrastrukture, tako da si plačal izvajalce in njegove stroške in je bilo to. Tako da, če bi bilo nekih več takih stvari, bi recimo lahko moje zelo pomagali, ker pač imajo dovoljanje urejena, pač ok, imel si lahko, ne vem, do 11. In to je bilo super. In zdaj, če bi pač, ne vem, imel po mestu, pa magar v, ne vem, različnih četrtih ali pa nekaj več takih odrov, bi ful pomagali med tem, mislim, pri Metelkovi magala hala edina, recimo, svoj prostor zunanji, za katerega lahko pobira vstopnino in pač ga lahko ima skozi zaprt ga, da pač kakor ga uredi, tako so tja, ki ga naslednjič odpreš. Mi smo pač delali na terasi oziroma na strehi od Čenazira improviziran program, ki je bil pač na, ki je gledal na dvorišča. Tako da smo potem na dvorišču ogradili za 10 sedišč prostor in potem je bilo 10 ljudi na stolih in, kaj znam, 100 ljudi okrog po dvorišču na javnem prostoru, ker druge opcije ni bilo, ne vem, Gromka je to delala od zunaj pred klubom, ampak to so tudi policija pogosto prišla. Tako da mislim, da to vprašanje, če se da najti trajna rešitev na tak način. Vse sosede pelati v postanjek na špricer, pa da ne ostanejo par dni, pa mogoče si premislijo, pa to bojo videli. No, zdaj, če še malo navežem na peticijo za okrevanje tega prireditvenega sektorja. Nik, a ste optimistični v Ljubljani glede te peticije? Jaz nisem optimističen glede nobene peticije. Ne vem, kdaj je nazadnje, kakšna peticija zares uspela. Mislim, gre verjetno bolj za ozaveščanje, no. Ampak glede samih sprostitev ukrepov za prireditve ali pa kaj šele za klube, pa nisem niti malo optimističen. Glede na to, kaj so prioritete trenutne konstelacije vladajoče, mislim, da mi nismo ena izmed njih. Ufa, kaj pa ti praviš? Isto kot nek. To je popolnoma. Mogoče moramo drugače praviti. A je mogoče kdo bolj optimističen? Ja. A je kakšen optimist? Jaz bi ne bi dodal optimizma, mogoče bi dal bolj analitično vsebino. No? Takrat, ko se je ta zadeva začela, se je pač neka Facebook grupa naredila
z vsemi temi ljudmi, ki koncert organizirajo, lučkari, tonci. In potem so malo tam spremljali debate, no? In je tako, da ja, se mi zdi že, kakor je bila zadeva zastavljena, pač ja, ne more obroditi pač sadov. Tako. Pač ja, politika pač funkcionira na nek svoj način, ima neke svoje zakone, tako da mislim, da bi ja, na drugačen način bi se bilo treba zorganizirati in pač pritiskati na odločevalce. Tako. Ja, nisem pa jaz mislil, da je, mislim, ful podpiram to inicijativo, pa vse nisem mislil, da je brezupna, sem pač ne vidim trenutno, da bo ta peticija obrodila neke sadove, plus da je naravnana predvsem na gospodarski sektor, medtem ko so mogoče te manjši klubi imajo bolj kulturni sektor, tle se mi zdaj je razlika, ne. Neko so ogromni festivali, neki so pa koncerti za 20 ljudi, ki ne spadajo pod isto kategorijo, se mi zdi, v očeh države, ne. Nekje to, kar prenese full cash-a prek davkov, nekje pa to, kar podpira ministrstvo za kulturo, ki pa vemo v kakšnih rokah, ja. E, nej se samo smih izraven, kaj ti praviš. Mutant si, veš. Jaz pravim, da se zbudim optimističen, pa pa ratam pesimističen čez dan. Pa ne vem, zakaj. Zjutraj sem tako, super bo vse, bo pogre pa vse v k. Ne vem, jaz sem preveč jezen, da bi kar koli rekel glede tega. Ampak jaz upam, da zadnji če en kolega tam prodajal opremo glasbeno, je rekel točno to, kar sem prej rekel, aprila bo je že koncerti, na skrbi, aprila bo je že, tako da. 2021. Ampak mislim, da se ta njegova želja ne bo resnična, tako da. Ne vem. Poleti sigurno treba, da se vsaj koncerti za 20 ljudi ali pa za 50 ali pa nekaj, pač, mislim, treba tukaj pritisniti pa nekaj, da se naredi. Bom videli, kam bo to šlo. Če ne pa 2024 leta, pa začnemo. Še en drug problem je, zdaj, ko smo pregovorili o razpisih, vsak razpis predvideva tok pa tok izvedenih enot in zdaj te razpisi so večkrat večletni, kar pomeni, da zdaj, če smo na istem številu izvedenih enot na razpisu kot dve leti nazaj, ko je bilo vse normalno, pa bojo zdaj vse te enote izvedene v eni tretjini leta, to pomeni, da se bo vse ful prekrivalo in to pomeni velike težave za organizatore. Kako planirati nek festival septembra v Ljubljani, če bojo vsi festivali septembra v Ljubljani? To je. Plus, da najbrž tu še en delež teh nepovratnih stroškov, ne, iz predstavljenih prireditev. Predvidevam, ne? Iz teh, ki so šli iz 2020 na 2021, ne? Ne vem, mi smo vse izvedeli. Excuse me, ne? Ne vem, a se to je delal. No, jaz ne poznam primero, možno pa da ja. Ma kdo drug takem? V Bistrci ste velike tako, da ste predstavljali, ali ste v bistvu samo odpovedali potem takrat, kaj je bilo 2020? Zaenkrat so bili samo odpovedani. Mislim, da je pa, kar je sredstvo, pa ne pa vrat... povratnih, je pa kar nekaj zamrznjeno mi ne glasa od njih, ali se jih bo dejansko vračalo, zato kar ne je bilo dogodko. Od teh sredstv jaz dosti ne vem, ampak ja. Peticijo podpirate v Bistrci? Jaz mislim, da je Nik kar v redu povedal. Se strani. Malo katera peticija kdaj uspe. Predvsem pa za spet, kar sem že prej govoril, za tako subkulturo, ko smo mi. Ne vidim dosti podpore. Lara, imaš ti kaj, kaj za dodat, ponovat si optimističen part ekipe Bistrca? Mislim, ja, tudi jaz. Sorry. Ne vem, tudi jaz ne vem primera, da bi kdaj peticija uspela, ampak vseeno se mi zdi prav, da so, ker pač ljudstvo sem izrazi nestrinjanje. Kar se mi zdi, da je prav, no? da je izraženo, tako kakor protesti se z njimi ne dosežemo, ok, dosti v zadnjih cajtah, ampak če jih ne bi bilo, tudi ne bi bilo fajn. Yes, to si zdaj dobro. In jaz tudi pravim, da če si želaj, zdaj izberemo kjerkoli scenarij, da se ga lahko glavi naštimamo,
we might as well, ne, se izberemo enega, ki je lep in recimo ta od enega prijatelja, da se aprila začne lase. Lase pripravljamo do sezi, pa če se ne bo, se bo pač ne bo, ne. Tako da ja, na tej točki bi me v bistvu tudi počasno zaključila današnjo tole debato, razen če bi kdo še kaj tako dodal ali pa če mu leži na duši nekaj, kar bi ja. Rad povedal o koncertih. In, ja, mogoče da malo na bolj optimistično noto vse en zaključimo. Ne? Ja. Koncerti bojo. Ja, enkrat bojo, ne? Enkrat bojo. Klicaj, klicaj. Ja, če naprej bo ilegali. Nekje je treba začeti, pa mahar ne bo tu peticija. E, vidiš. Evo. To je to, vi sem na gor gre. No, mi bi se res radi zahvalili v najnem in imenu, v najnem imenu in v imenu Luksuza, da ste se danes z nama tlele dobili, ja, če tudi online. Ja, da ste malo delili svoje poglede, pa upanje in neupanje oziroma vse, pač, kar ste delili z nama in pač upamo, da bo v bistvu Slovenija dala nek ta finančni respirator, bom rekla, glasbenemu sektorju, da se v bistvu čim prej poberemo, pa še čim dlje enkrat plešemo, upam, da kmalo na nekih dobrih koncertih. No. Tako da ja. Najlepša hvala vsem. Ja, tako da najlepša hvala. En lep preostanek dneva, večera vsem skupaj, pa upam, da se vidimo živo naslednjič. To. Ja. Ok, lepo se majte. Čau, čau. Hvala, čau. Čau, čau. We'll be right back.